Lepo pozdravljeni na izjavi predsednika socialnih demokratov, magistra Dejana Židana in predsednika državnega zbora, seveda, ki se bo odzval na zadnje dogodke, ki so se zgodili in se dogajajo na ministrstvu za kulturo. Predsednik, izvoli, beseda je tvoja. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, hvala, ker ste se udeležili današnje tiskovne konference. Dovolite, da na začetku izrečem iskreno sožalje družini pokojnika in nam zagotovilo, da bomo mi vztrajali, da vse, kar je potrebno, da se naredi, razišče, da se ugotovijo dejanske razmere in tisti, če so kje krivci, da so potem tudi primerno sankcionirani. Danes mi je minister Dejan Prešiček predstavil poročilo, ki ga ravno kar pošilja na zahtev predsednika vlade, predsedniku vlade. Na podlagi tega poročila in razgovora z ministrom Dejanom Prešičkom lahko ugotovim naslednje. Minister Dejan Prešiček je naredil napako. Minister Dejan Prešiček je omogočil, da so 9-krat inštrument iz ministrstva peljali na njegov konzervatorij. To je napaka. Zaradi te napake jih mora dobiti po prsti. Mora dobiti opomin. Če pa predsednik vlade oceni, da je to takšna napaka, da mora zapustiti tudi ministersko mesto, bo minister Prešiček tako naredil in stranka bo spoštovala odločitev predsednika vlade. Laži, ki so se pojavile v ministru Prešičku, o njegovem načinu dela, zgodbe, ki pomenijo neposredni napad na integriteto njega in drugih, je pa minister, kakor tudi stranka, prvi, ki je zainteresiran, da se odkrijejo vse podrobnosti, da se odkrijejo ozadja in da se primerno tudi odreagira. Nedopustno je, da na podlagi trditev, ki so od nekod privlečene, se človeka križa, da na podlagi trditev nekoga, ki želi dobro, ki začenja delati premike skupaj s svojimi sodelavci, to so vsi zaposleni v kulturi in širše, premike, ki mu je kulturna javnost prizna, da je osnova trditev, ki ni preverjena in mogoče ni resnična, da dovolimo, da je to razlog, da se takšnega ministra odreče stranka, ali pa da pristanemo na to, da so nepreverjene trditve. Trditve, ki jih minister osporava, razlog, da se iz njega dela najslabšega človeka trenutno v Sloveniji. Če bomo pristali na to, kako bomo prihodnje dobili ljudi, ki so se pripravljeni izpostaviti, ljudi, ki so pripravljeni narediti korak naprej in tudi ljudi, ki razumejo, da je osnova slovenskega naroda razvoj jezika in razvoj kulture. Tako da minister je danes predstavil svoje mnenje, zato sem mu hvaležen. Upam, da dogajanja, da bo zdržal dogajanja, tudi njegovi družinski člani in vsi ostali, ki so predmet tega napada. In socialni demokrati smo prvi, ki zahtevamo, da je resnica razkrita. Hvala. Hvala predsedniku. Tri vprašanja zaradi seveda predsedniku drugih obveznosti. Izvolite. Prvi. Sabina Zonta, Televizija Slovenija. Ali to pomeni, da minister Prešiček ostaja, da gospod Prešiček ostaja minister in tudi, ali, kaj pravite na tudi informacije znotraj ministrstva za kulturo, da dejansko ni on tisti, ki vodi ministrstvo, ampak je to Janško Bele? Pravimo tole. Vse informacije je potrebno preiskati. Ugotoviti resnično stanje in na podlagi tega ukrepati. Da je pa naša dolžnost, da preprečimo lov na čarovnice. In od ministra, minister ni dobil zahtevo stranke, da mora danes odstopiti. Sem pa povedal, če v predsednik vlade ocenil, da je ta njegova napaka, teh 9 prevozov, razlog, da minister več ne uživa njegovega zaupanja, da mora iti, minister temu ne bo nasprotoval in stranka temu ne bo nasprotovala. Drugo vprašanje, Suzi. Ja, zdaj tale zloraba položaja, oziroma vi pravite temu napaka, dobiti mora po prstih, vendarle v službene namene, v službenih vozilih naj ne bi vozili ministri ne svojih družinskih članov, tudi ne osebnih predmetov za osebne zadeve. Ni to zloraba položaja, ki bi terjala večje sankcije kot zgolj dobiti po prstih?
Tudi nismo postavili vprašanje, ali držijo te informacije, ki so v medijih, da je prevažal, da je nekdo prevažal njegove otroke. Minister je zatrdil, da to ne drži. Drži pa, da se je njegov otrok z njim, ko je po službeni dolžnosti obiskal proslavo v Mariboru, da se je peljal z njim. Torej ni se otrok peljal sam za službenim avtomobilom, ampak se je peljal z ministrom. Kar se pa tiče tega, da je verjetno 9-krat pustil svoj inštrument v prostorih ministrstva in predlagal, prosil, da če bo kakršnakoli pot kurirja, šoferja po mestu, da tudi njegov inštrument odpelje, mi priznavamo, da je to napaka. Kakšna ostra sankcija pa bo? Socialni demokrati zaradi te napake nismo od njega zahtevali, da mora oditi. Vkolikor predsednik vlade oceni to drugače, bomo pa to spoštovali. Tretje, izvolite. Kakšni so opisi oziroma ocene razmer na ministrstvu glede odnosov med sodelavci in zaposlenimi? Mene je nekoliko tudi presenetilo, ko sem dobil nekje podatek, nekdo mi ga je povedal, ali ste ga novinari zapisali, se več ne vem kje, koliko prijav zaradi mobinga je bilo na tem relativno majhnem ministrstvu tudi v preteklosti. To seveda je vedno znak, da so ljudje v stiski, da treba konkretnim ljudem na ministrstvu jih vprašati, kaj se dogaja, kaj je potrebno narediti, da bote lažje delali delo, ki je odgovorno, pomembno in ga tudi dobro opravljajo, in da je takšno stanje potrebno odpraviti. In minister se je tudi zavezal, da vkolikor bo imel možnost, da bo vse naredil, da bo stanje na ministrstvu za kulturo takšno, da se bodo ljudje počutili spoštovane in tudi njihovo delo spoštovano. Je pa minister na tem ministrstvu kljub vsemu samo nekaj mesecev. Hvala lepa vsem, žal moram predsednik na druge zadeve, tako da se pravičujem, še bo dovolj časa za pojasnila. Zdaj, ker se že javljate, dve kratki, izvolite, prva ste bila, potem še metem, potem res dovolj, ker imamo druge obveznosti, se pravičujem. Kaj pa vam je minister odgovoril glede očitkov, glede mobinga, pojavljajo se tudi očitki na njegovem prejšnjem delovnem mestu, na konzervatoriju? Jaz predlagam, da se tudi ti očitki preverijo. Vem, da slišim o ministru, kot takšnega tudi poznam, da je zelo delaven. Jaz upam, da je to lastnost, ki je cenjena, ampak vsaki sum mobinga, vsako prijavo mobinga je potrebno preveriti, raziskati in ugotoviti, a je mobing ali ni. Dobil sem pa od njega podatek, upam, da sem si dobro zapomnil, da v času, kar je bil on direktor tega zavoda, da mislim, da je bila samo ena prijava za mobing na konzervatoriju. Verjetno ta podatek tudi nekaj pove. Ki pa ni bila, oziroma je bila raziskana in neodvisna komisija ugotovila, da ni šlo za mobing. To je še dodatek. Zadnje, da se res pogovarjali s gospodom Šarcem, oziroma kako bi lahko njegova odločitev, da gre minister vplivala na koalicijsko vlado? Poglejte, tukaj vam dam zagotovilo, da kakršnakoli bo odločitev predsednika vlade, mi se zavedamo, da predsednik vlade, čeprav nekoliko drugače, piše v ustavi, on je tisti, ki mora imeti ministra, katerim zaupa. Torej, kakršnakoli bo njegova odločitev, to v nobenem primeru ne bo razlog za prepir znotraj koalicije. Ja, s predsednikom vlade smo skoraj da vsak dan na vezi, bodi si se pogovarjamo, bodi si se dobimo na kavi. Tudi v tem, že prvi dan smo si pošiljali SMS-e, ko je prišla informacija, da se nekaj dogaja. Tudi prvi dan je minister že neko svoje videnje napisal, ki sem ga jaz dobil in preposlal tudi gospodu Šarcu. In o tem, kakšne bodo posledice, pa mora povedati gospod predsednik vlade. Pa to, kar pravite, zelo smo jasno. Ja. Konkretno, to, kar pravite, da bo spoštoval odločitev premijera, pomeni ponudbo, konkretno premijerju ponudbo o odstopu. Pomeni za ponudbo odstopu, ne? Poglejte, minister je danes podal poročilo. To poročilo je takšno, kakršno sem opisal. Iz tega poročila se vidi, kar tudi minister sam pove, brez tega poročila, da je naredil, kakorkoli to označimo, mi to označimo kot napako, ki se ne bi smela in mora biti na nek način tudi opozorjen, sankcioniran, kakorkoli, kar je povezano z tem prevozom glasbenega inštrumenta. Tudi sedaj vam povem, da če predsednik vlade oceni, da je to takšna napaka, da minister ali ministri zaradi takšne napake morajo iti, kar se tiče ministra Dejana Prašička, bo v trenutku spoštoval takšno odločitev in tudi stranka. Tu samo eno vprašanje. Že vlada, nimamo druge zadeve, že samo eno vprašanje. Potem se to nadaljuje vlada. Ne, vse je vezano na ministrstvo. Ja.
To ministrstvo, ne, vsaj po izkušnjah, ne samo naših, ampak nekaterih je že dolgo časa obrazeno, v bistvu ministrstvo, in ga vodijo praktično ljudje brez upoštevanja kjerikoli navodil ministra in teh zadev. Ali je to ta napadna prašička tudi posledica obračunavanja medijskega lobija in pa napovedi o zaustritvi nekatere zakonodaje, predvsem glede sovražnega govora in ostalih zadev? Sam ne želim o tem ugibati, o takšnih ali drugačnih ozadjih zgodb, ki je do nas prišlo ena tisoče. Je prav tukaj še enkrat povedal. Tudi ljudje, ki delajo na ministrstvu, ki so uradniki, ki toliko let že delajo z našo kulturo, so vredni spoštovanja. In če so tudi ti ljudje, ki delajo za potrebe slovenske kulture v stiski, se je potrebno z njimi pogovoriti, jih spoštovati in tudi njihove usmeritve upoštevati pri delu ministra in ministrstva. Hvala. Hvala lepa.